Prvega od petih večerov v letošnji sezoni so namenili spominom na nekdanje življenje v Žumberku. Na čase, ko so bile tamkajšnje vasi polne ljudi. Njihovi predniki so se tu naselili v času vojne krajine. Prišli so za boljim, prišli so ko plačena vojska in ko je ukinjena vojna krajina, pol so začeli se baviti s trgovino, šli so po svetu. Malo po drugi svetovni vojni pa so se pričeli Žumberčani izseljevati v mesta, bi rekli, da so šli s trebuhom za boljšim kruhom. Žumberak sta zapustila tudi Nikola Magovac in Mladen Sumina, ki sta zbranimi delila svoje spomine na nekdanje življenje v Žumberku. Na čase, ko državna meja ni delila Žumberčanov, ki so bili, kot pravi Magovac, vedno vezani na Metliko, na Slovenijo. Tudi krajani nekdanje občine Radatoviči, ki je bila in je še vedno na hrvaški strani meje. 9 vasi in zaselkov je popolnoma praznih, pravi Ilija Strahinič, ki vztraja v Žumberku. V 19 pa zdaj živi 130, predvsem starejših ljudi. Med letima 1930 in 1940 je na tem istem območju živelo je okrog 2000 ljudi. Žumberka, takšnega, kakršen je bil, ni in tudi ne bo nikoli več. Ne? Vse kaže, da bo tu življenje popolnoma zamrlo, meni Sumina, ki je bil 2 mandata župan v občini Log Dragomer pri Vrhniki. Zdaj, ko sem v penziji, rad prihajam, ampak se bojim, da čez kakšno leto bo trava na asfaltu rasla. V folklorni skupini Metliškega društva Žumberčanov in prijateljev Žumberka, katere člani so popestrili tokratni pogovorni večer, si prizadevajo ohraniti kulturo in običaje Žumberčanov, ki so bili vedno podjetni ljudje. Pri nas je bilo beseda zakon. Sicer pa bodo letošnji pogovorni večeri posvečeni posameznikom, ki so zaznamovali Belo krajino, pravi Toni Gašperič. In sicer tisti ljudje, ki so ali pa bi morali biti na spominskih ploščah, pa jih ni. 1. Decembra bodo večer posvetili Ivanu in Antonu Navratilu. Nato pa še Tončku Plutu, Silvestru Mihelčiču in Metliškim Pericam.